Šentjernejski vinogradniki se vselej odpravijo na Martinov pohod po goricah sosednjih društev. Namen je, da obveščamo vse vinske gorice, vseh društev Zvezda vinogradnikov Dolenjske. Ne? Se pravi, to imamo še kar nekaj. Ne? Če vemo, da je 32 društev, ne? Se pravi, mi imamo pa vse 8, ne? Imamo še dela dosti. Šentjernejčani so se cerkljanskim vinogradnikom pridružili na Čatežu ob Savi, odkoder se jih je skupaj približno 100 odpravilo na dobrih 10 km dolgo pot. Do cerkve Svetega Vida nad Čatežem, od tam na Sleme, k enem vinogradniku, tam imamo malco. Potem pa obiskujemo par zidanic in se dobimo pri kralju cvička Tomšetu Francu v Lobočicah. Tam je pa zaključek, veselo rajanje. V Šentjernejsko društvo je sicer ta čas vključenih kar 300 članov in članic, ki so ponosni na 40-letnico organiziranega vinogradništva v kraju.